Pri okušanju vina je najpomembneje, da ob tem uživamo. In obiskovalci Blejske jezerske promenade so avgustovski konec tedna uživali v okušanju vin več kot 20 vrhunskih vinarjev iz vseh slovenskih vinorodnih okolišev. Na Bledu je namreč potekal prvi Blejski vinski festival. In čeprav Gorenjska ni poznana kot vinorodna pokrajina, je dogodek privabil veliko ljubiteljev te žlahtne pijače. Mislim, da imamo v glavnem pokrito kar celo Slovenijo in da imamo na tej promenadi na teh, kaj vem, 100 metrih zbrano celotno Slovenijo in tukaj lahko okušamo od belih do rdečih vin, tako od svežih do barikov, penine, predikatov, tako da imamo široko paleto, verjamem, da vrhunskih vin. Med njimi tudi vina vinogradništva Fabijan iz okolice Maribora. Žena Ivanka nam je povedala, da sta z možem prve trte posadila leta 1972, leta 1991 pa so napolnili prve buteljke. Midva smo pravzaprav tole posestvo malo kupla za 1,5 hektarja zemlje in ker je moja domačija pa moj dedek je imel nekaj trt posajenih, je bila želja moža pa mene, da pač nekaj trte posadimo, pravzaprav takrat za sebe bolj ko ne. Pol smo pa zemljo dokupli in sedaj obdelujemo nekaj 7,5 hektarja vinogradov. Predelujejo različna vina, penine in prav poseben vinski liker. To je pa recept od mojega moža, je pred 11 leti naredil tale likerček in je popolnoma brez konzervansov. In eden in edini tak? Eden in edini. V skrivnem receptu predvideva. Ja, moj mož je rekel, da mene recept čaka v sejfu. Niti jaz ne vem, kaj ga prideluje. Družinska tradicija je prav tako prisotna pri naslednjem ponudniku, pri katerem smo se ustavili. Vinogradništvo družina Kos. Želijo, da ljudje ob okušanju vina Kos začutijo njihovo družinsko povezanost in ljubezen, s katero pridelujejo svoje vino. Vsak izmed družinskih članov ima celo svoje vino. Brez ljubezni, brezpogojne ljubezni ne gre v vinogradu. Ne. Poleg tega moraš imeti še srečo z vremenom pa ogromno znanja, ampak to je pa pač moje osebno mnenje, da je to pa pika na i, ne, s čimer kronaš ti svoje vino in da je res nekaj potem drugačnega od vseh ostalih. Vinogradniki se nahajajo v neposredni bližini Jeruzalema. Te lege pa spadajo med 5% najboljših leg na svetu za bela vina. Svojo vinsko zgodbo so začeli pisati leta 1986. Tistih 1200 trsov šipona, zdaj trenutno pridelujemo skoraj 20 tisoč trsov. Seveda je šipon še naš paradni konj še vedno, ne, ker je leto ponos tradicije. Imamo pa še tudi kakšne druge sorte, ki so zelo zanimive, pa tudi atraktivne, kot recimo Ramfol, stara slovenska avtohtona sorta, ki jo mi obujamo med prvimi. Smo verjetno trenutno edini v Sloveniji, ki ga stekleničimo kot sortnega. Vino je, kot že rečeno, žlahtna pijača in tako jo moramo tudi obravnavati. Verjetno vino zna piti vsak, to da ga zna vsak piti pravilno? Vse se začne pri pravi temperaturi. Vino mora biti namreč primerno ohlajeno, nadaljuje pa z izbiro in pravilno držo kozarca. Tudi sama sem poskusila odlično vino rumeni muškat, seveda na pravilen način. Najprej pogledamo barvo vina in ga povohamo. Vino v kozarcu zavrtimo in ga ponovno povohamo. Nato pa poskusimo in raznesemo po ustih. Od tukaj naprej pa samo še uživamo. Da pa v vinu res lahko uživamo, mora biti le to harmonično. Več o tem nam je povedal Jožef Prus, vinogradnik iz Bele krajine. Vrhunska vina so harmonična. To pomeni, da je vino harmonično takrat, ko iz vina ne štrli alkohol, sladkor, niti kislina. Vse je v tem krogu, v sorazmerju in takrat rečem, da so vina harmonična. Slovenija je zelo bogata z okusi in različnimi vini. Slovenski zakon o vinu je tako nastavljen, da se vina razvrščajo po ostanku sladkorja v grami na liter. To pomeni, da so vina so 4 kategorije. Suho, polsuho, polsladko in sladko. Izraža se pa grami na liter, ne povretega sladkorja. Tudi Bled ima od lanskega leta svoje vino, Lakus Bled ali jezero Bled. Pomladi je bilo potopljeno v jezero in po pol leta smo
steklenice potegnili z jezera ven in bile so prav posebne, tako da je vino zorilo v jezeru. Pripravili smo to vino nekako v dobrodelne namene in del izkupička namenili tudi organizaciji za pomoč otrokom s posebnimi potrebami. Vino lahko zbleti mešanica dveh vin, Traminca in Rizlinga. To zgodbo smo sestavljali štirje, združili pa smo štajersko znanje, se pravi štajerska vinarja in pa gorensko vztrajnost in termo. Vino pa je posebno še zaradi nečesa. Odlično se namreč poda k blejski kremni rezini in zaokroži ter povzdigne njen okus. Tako je kremšnita dobila svojega žlahtnega spremljevalca, Bled pa svoj vinski festival.